trikrade jo, da tvoj zubak pod blazino zadarilo mi. Srebrni kragulček. Povejte, ali vaša mama kdaj v trgovini kupi zmrznjeno ribo? Mogoče veste, kje zmrznjene ribe lovijo kormorani? V deželi ledu, kjer živijo eskimi. Juhu! Otec, ne veš, da moraš zvoniti s kragulčki? Če jih pa nima... Zobne miške so morale zvedeti za Jorga in kormoran je bil tisti tič, ki mi je povedal. Vedel je, da bo kraljica Elza rada pomagala. Grenlandija, sredi zime. Jorg potrebuje kragulčke za sani veličanstvo. Minister? Drznil sem si nekaj prinesti. O, nehaj rožljati s tem, minister. O, glava me boli. Vidva. Daj ta fanto ti presnete kragulčke in nazaj prinesi ta zob. Škoda, ker Artur ne more z nama. Oh. Že zbira pošto za Božička. Kako bova potem prišla tja? Romuald naj bo peljal norček. Juhu! Romuald je živel v Božičkovem gradu. A tamle sta. Si prepričan, da je pot prava? Malce megleno je, ampak ne more biti daleč. Romuald je bil znan po svojem občutku za smer in svojih plezalnih sposobnosti. Romuald, je vse v redu? Nogo sem se zvil. Oh, božec. Nekako moramo nazaj gor. Zas moraš. Poskusi še enkrat, Romuald. Hej, Romuald, počakaj naju. Pardon. Ne, ne bo šlo, ne bo šlo preveč, da si noga me boli. Pa smo tam. Čakaj, Romuald, zakaj ne letiš kot z Božičkom, ko raznašate božična darila? Ne bo šlo, ne. Zakaj ne? Pa ne? Zato, ker ne morem leteti, če ne slišim kragulčkov na Božičkovih sanih. Kragulčko? Kragulčko? Ja. Mi dva jih imava. Misliš, da bodo v redu? Ne, pa poskusimo. Zapri oči, Romuald, in si predstavljaj, da je na sanih za tabo Božiček. Ne, prav ne. Zvončkljanje kragulčko ti lahko kar prevzdigne. Naprej! Hurra! Romuald! Romuald! Odlično! Ko sta Gizelca in Tine prispela do Jorgovega igluja, sta bila najsrečnejši miški na svetu. Gizelca, Tine, pridite se sankat. Sankat? Da, ste imava sankanja. Spiš prav potiho, miške se prikradejo, da tvoj zubek pod blazino za darilo menjajo.